Ja. Jo. Jo, poslušaj. Jaz sem že najdel nov flat. Ja. Tako da jaz v bistvu sem tudi vse že spraznil, tako da imaš tam zdaj ta flat. Glede varščine pa te najemnine, ne, tu sem se spomnil, da lahko odbiješ najemnino od, pa stroške od varščine. Tako da po nekak sma tukaj kvita, ne. Zdaj, kar si pa ti meni tako naredil osebno, ne, pač ono, da si me v bistvu izseljeval spolno za neke usluge in to, to je pač za mene po mojem moralnem vrednotam nesprejemljivo, tako da jaz sem se odločil v bistvu, da to pač javno delim z, na Facebooku in tako na stanovance.si, ker hočem zaščititi naslednjo žrtev, ko bo prišel v tvoj flat, ko ga boš ti pač ono začel za fafanje. Kaj sem jaz pojel, no? Ti si meni pisal SMS, če bi ti jaz fafu kurat za nižjo najemnino, je tako? No, to v bistvu ni bilo. Kako? Ampak okej. Kako je pa pol bilo, zdaj mi pa ti povej, a blowjob, fafanje kurca, to ni isto, ali kaj? Puši kurac, puši kurac. Ja, ampak nisem tako nakon mislil, da je najemnine, pač tako nisko ne bi šel. Kako nisko? Daj mi pa povej razliko med blowjobu pa fafanim kurcem, stari, to pač jaz pol ne vem. To je pač identično, ampak ni bilo na tak način mišljeno, da si ti to, to zastopil, me je ful sorry tam tle. Čaka, sem jaz te povedal, da ne želim imeti tega odnosa in a sem ti jasno postavil mail ali ti jih nisem, a sem ti rekel ja. Povej zdaj. No in zakaj si mi pol nadaljeval in mi nekaj nižal najemnino in pol, kaj nisi dosegel svoje, si me fuknul ven iz fleta? Ne, to... Sanjal sem včas, da sem vedel. Aha, to je ločeno, to je na ključe. To je na ključe, da si me fuknil iz fleta, pa to, da ti nisem hotel fafat kurca. To je razlika? Lej, samo res, ne rabiš to, ker... Kako ti ne zdaj to rečem? Dobar, zdaj sem zdaj pet telefona, rad bi ti da si pač... Ne morem, človeka, ti razumeš, da jaz te ne morem videti, stari, a ti to razumeš? Pač sam da veš, da sem tu tvojega očeta že obvestil. Imam pač njegovo številko in to je to. Tukaj ti bom prizanesel, te ne bom prijavil, ampak sam veš, da je to podno od podna. Sam tok, da veš, ker sem ti bil res dober vzor, najemnik, plačeval sem ti vsak mesec, kolikor je bilo treba, nobenih težav nisem imel, pomagal sem tvoji babici, če je bilo karkoli treba, tako da to, kar si ti naredil, tako je res podno od podna. Jaz sem dolgo držal to vse in zdaj ti povem o faco, kolikor je. Zato, ker pač to, da ti nekoga spolno izseljuješ za nižjo najemnino, pa nekaj, da bi ti blowjob... Ti zastopaš, da te nisem... Preverno, da nisem tega počel. Aha, nisi tega počel. Ampak verjamem, da si pač tako zastopam. Aha, kako pa lahko zastopiš? Evo, zdaj ti berem SMS. Kaj pol glede včeri tistih 100 evrov? Bi ti bilo vreden potrpeti za en blowjob? Daj mi ti to razloži v svojem jeziku, da jaz vem, kaj si ti s tem mislil. Jaz nisem mislil pač glede najemnina, tako. 100 evrov, a ne? Se pravi, za tebe sem jaz moška kurva, ki bi fafo kurat za 100 evrov, a si ti normalno? Nisem mislil, da, no, to je spet narobe zastopljeno, ne, ampak... Pa kako narobe? Daj imaš šanco v repliku, daj mi razlož, kako bi lahko jaz to drugač zastopil, stari. Daj mi ti te, povej mi, vse imaš besedo, evo, ne prekinjam te, tišina, povej mi, kaj si s tem mislil? Če vedni jaz tep, ne kontra. Pač nikdar nisem tako mislil, ampak... Ja, zastopam, kaj misliš, ja, no. Mislim, to... Lej, iskreno, to je pač izpod vsake kritike. In jaz moram zaščititi, predstavlj si, da bi jaz to naredil eni ženski punci. Jaz bi šel v zapor, človek. Završim v zatvor. In jaz moram zaščititi naslednjega najemnika, ki bo prišel noter. Da ga ti ne boš izsiljeval, ker si pač očitno psihopat, jaz ti ne znam drugač več. Mi je zelo žal mojih besed, ampak pizdano. Glede dodatnih stroškov, kaj bi rad, da ti jih nakažem? Za blowjob? Ne, a daj no. Mišljeno je zato glede malanja in putvenja stanovanja. To je frekvenci, ki bo šel znotri profesionalno očiščeno in premalano, zdaj spoželje. Lej, to verjamem, da boš ti sam zrihtil, jaz sem šel 14-15 dni prej ven, verjamem v tebe, v tvoje sposobnosti, da boš to zrihtil, ti tiste tri lukne še zamalaš in to je to. Jaz pa ti bom tučel tok na roke, da te na ono inšpekcijo ne bom prijavil, čeprav verjem, stari, da ono, noro mi je tako ono. To pomeni, da je to to in da sem se naučil v bistvu, da blowjob pa fafanje kurca ni isto, da sta to dve različni stvari. Okej, prav, bomo na ta način nadaljati, ne, smenjeno. Adio. Okej. Adio.